Kdaj ste pa prvič opazili, da vas politika sploh zanima? Koliko ste bili takrat stari? In če mogoče tudi razlog to, da se je šel če že ukvarjati s politiko? Ja, takole politiko sem jaz padel zaradi dolgega jezika. Ne? Mene je zanimalo vse živo in predvsem me je pa zanimalo kaj tizga, ki se ni smeli jih vedeti ali pa ki je bilo bolj potiham povedano. tega je bilo v bivši Jugoslaviji kar precej. Moj oče je dosti tega vedel in seveda, jaz sem pa stegnil, še posebej pa se takrat ni smel v vojski kaj tazga govoriti. In tako, kot je bilo takrat v eno stran zelo ostro in prepovedano, to je tako neumno danes, da recimo je pa dovoljeno uničiti slovensko gospodarstvo, izdajati slovensko državo in tako pa noben ni kaznovan za to. Ne. No in to je bilo tisto moje zanimanje. Zanimanje za aktualno stanje, za to, kaj se dogaja, pa mogoče malo razmisleka, kaj se bo zgodil. Jaz sem že takrat rekel, da bo vojna v Jugoslaviji in da se bodo predvsem Srbi in Hrvatje klali med sabo, tako kot se že tudi v drugi vojni niso. Seveda je bilo to grozljivo za tiste čase. Te gospodje, ki so danes takšni veliki osamosvojitelji, pa ki so se tako ženijo, da so za Slovenijo, so bili takrat še zelo, zelo rdeči in zelo komunistično usmerjeni in so tudi dosti krat pomagali pri takih, da so šli sedeti v nekaj, so imeli predolg jezik. No, ko se je pa začela zadeva v Sloveniji nekako brbotati in pa se dvigati, sem bil pa seveda zraven pri teh stvarih. Sem rekel, zdaj moram pa biti zraven, ne? In seveda sem, vse kot sem povedal, med soustanovitelji Slovenske demokratske stranke. Čeprav takrat smo bili člani obeh strank. Bila je, eno je vodil, Tomšič je začel s temi zadevami in potem se je pa to razdelil na demokrate pa na socialdemokrate. In od začetka smo bili kar v obeh strankah, ker ben tako ni vedel, kako, kaj je in kaj je. Pa se je pa človek odločil pa za eno polovico od tega spektra. Jaz sem šel v socialdemokraciji in v socialdemokraciji sem tudi prišel v mestni svet, v družbeno-politični zbor je bil takrat, je bilo še po skupščinskem sistemu takrat. In je šla pot naprej. Kmalo sem ustanovil svojo stranko, letos 17. marca imamo 20. obletnico. In 92. leta na volitvah smo šli na volitve, smo prišli noter, to so bile prve parlamentarne volitve, skupščine ni bilo več. Čeprav je zanimivo, ne, da pri nas se še zmeraj v vseh dokumentih prevaja parlament v narodno skupščino, kar kaže, da imamo bedake na oblasti in tudi tam okoli oblasti, kajti skupščinski sistem se je nehal leta 92. Ampak, ker so slovensko ustavo prevajali leta 91, ko je bila še narodna skupščina, ne, so to kar pustili, ampak ne razumejo pa, mislim, tako kot medklic, ne, tako malo pameti, ki jo je v slovenski politiki, jo težko najde. Vse zato pa pametni ljudje v glavnem ne grejo v politiko. Ne. In nivo politikov pada vedno bolj. No in pa sem rekel, moram biti zraven. Ko so me pa ljudje izvolili enkrat v parlament, pa ne bi bilo fair, da bi rekel, zdaj pa veste kva, sem se sam zajebaval. Ne. Nisem se zabaval, sem šel resno v stvari in res sem že 20 let enotno. Kakšna pa je bila vaša prva funkcija na začetku politične karijere? Kakšne so pa takrat vaše ambicije? In kje ste se takrat želeli pomeljati? No, jaz sem bil v parlamentu 92. leta, sem bil prvi predsednik odbora za obrambo v samostojni Sloveniji. Vendar so me kar kmal zlifrali stran, ker jaz sem dobil neke podatke o ljudeh, ki so se borili proti Sloveniji, pa sem rekel, da se moramo pogovoriti o tej zadevi in jo ščistiti. Pa je bila takrat potem Vika Potočnik zelo proti temu, da bi se karkoli delalo, pa tudi Janez Janša in sta pravzaprav ona dva zrihtala, da sem jaz nekako niti ne na polovici, še malo prej, na polovici mandata moral kot predsednik odbora odstopiti in je potem en moj član takrat ne prevzel ta odbor. V začetku sem imel tudi ambicije, da bi bil minister ali kaj talcega, ker bi se dalo še marsikaj narediti. Danes teh ambicij nimam več, biti minister, ker je gospodje so od leta 92 do letos tako zasrali državo.
jo tako uničili, jo spravili v tak poden, da je grozljivo to potegniti ven iz vsega skupaj. Povedati je treba, da večina ljudi, ki se v Sloveniji ukvarja s politiko, kaj zvem, ogromno teh navodilnih mestih so neki FDV-jevci. To so ljudje, ki so šli na fakulteto, iz fakultete po politični liniji, po strankarski liniji v stranko in potem naprej v kakšno drugo stranko. V glavnem od teh ljudi redko kdo je v svojem življenju zaslužil kakšen ali dinar, ali tolar, ali pa kakšen evro z svojim delom. To so ljudje, ki so bili vedno na državnem proračunu in niti ne razumejo, kako je težko zaslužiti denar. Jaz sem imel svojo firmo, prvo privatno, zbiranje in predelava zdravilnih zelišč kot farmacevt. In jaz vem, da je treba najprej nabaviti robo, pa jo obdelati, predelati, nekaj narediti, potem tisto prodati, plačati vsem, kar si nabavil, treba je odvesti davke, vse skupaj in tisto, kar ti ostane, je tvoj zaslužek. Pri nas tega gospodje ne vejo, mislijo, da dna raste tam lepo drevju in da ga samo obereš, pa ga imaš. Zato pa smo tam. Ne? Slovenija je tako globoko kot nobena država v Evropi. Mislim, tam ne, Hrvaška že, ampak pustimo tiste države, ki so izven Evropske unije. No in tako da, no ja, takšen imamo. Ne? Kakšen je vaš povprečen dan oziroma urnik? Ja, takole kot danes. Ne? Jaz sem ponavadi okrog 8 v parlamentu in visim do zvečer. V glavnem, ne vsak dan, ne? So tudi dnevi, ko moram šibati na okrog, potem velik sem po svetu, po raznih delegacijah, po raznih teh evropskih ustanovah. Drugače pa takole, ne? Danes se bo začel, recimo zdaj ob 8 sem tukaj, ob 9 se začne seja zaprta, trajalo bo zasedanje tja nekam, kakor je predvideno do enih skoraj do polnoči, jutri pa spet, ravno tako. In zanimivo je, da če seštejemo, koliko ur en poslanc preživi v parlamentu na delu, pa koliko ima popoldanskih, pa nočnih, pa sobotnih, pa nedeljskih in tako naprej, pridemo na izračun, da poslanec zasluži na uro bistveno manj kot fizični delavec. Ampak to je Slovenija. In Slovenija ima tudi poslance najslabše plačane, verjetno na svetu. Mislim, nas šišajo Makedonci, Hrvati, vsi. Še pa še. Pri nas smo pa sami krivi. Ne? Namreč, primitivnost med poslanci je pripeljala do tega, da so nasedli na populizem, ki ga zganjajo predvsem novinarji, ki pravijo, ho, poslanci, ko vse imate, imate bonitete, ne vem kakšne, pa imuniteto, pa vse skupaj. Bonitet nimamo nobenih. Jemo lahko tle od spodi v državnem zboru, kjer je hrana približno toliko košta, kakor tam nečes v Maxi Marketu v menzi, s tem, da je tam izbira bistveno večja. Potem, ko se govori o imuniteti, nimamo nobene imunitete, imamo imuniteto za kazenski pregon. Vendar pa kazenski pregon, tako ali tako za recimo izrečene besede v parlamentu, ne bi nikoli prišel skozi, ampak se pa civilno potem toži. Potem ljudi tožijo, zato, ker si povedal po resnici in po pravici v parlamentu, te un, ki je, kaj jaz vem, krivc, se čuti užaljenega in te toži in potem plačuješ. Ne? In imamo veliko primerov, recimo Hvalica je moral plačati, ker je resnico govoril, tako mnogo zlo, da je skoraj propadil in moral skoraj vse prodati, kar je imel. Potem Pukšič, recimo, ki je povedal resnico na seji v državnem zboru, je moral plačati takrat, mislim, da 1 800 000 dolarjev. Jaz sem moral plačati že in tako naprej. To je za kozlat.